Živijo in dobrodošli na kanalu V naravo. Jaz sem Peter, danes in še naslednje 2 dneva se potepamo pa po Bohinju. Minutko 2 nad parkiriščem, pridemo pa do vstopa do blagajne za Slap Savica. Pot gre tjale gor, tisti, ki še niste bili. Mi pa tlele se držimo stare vojaške mulatere, pa gremo proti Komni. Še malo čtiva o naravi tukajle, pa v zgodovini. Preden se pa klan zares začne, pa lahko povem tudi malo svoj plan, kot sem rekel, za prihajajoče 3 dni. Danes je plan skočiti do Koče pod Bogatinom, tam malo stvari pustiti, pol pa bomo tudi od snežnih razmer videli, kako bo. Ampak plan imam na Kal skočiti, to je najnižji 2000 v Julijskih Alpah, 2001 meter visok. Jutri pa verjetno Krnska jezera, pa za pojutrišnjem bom pa še videl, no. Ampak to sta itak naslednja videa in tudi ta isti video. Tako da, zdajle nas pa najprej čaka 49 serpentin in vzpenjanje na planoto, ki se reče Komna. Začne se seveda s prvo serpentino. Kar vroče rata takole. Napredujem. Seveda takale pot, ko se vzpenjaš, pa rečemo v narekovajih malo dolgočasna, je kot nalašč za malo razmišljanja. In mi je prišlo na misel, da verjetno je pa tole pot, katero sem prehodil v največ različnih razmerah. Od tega, da smo gazili v 1 meter snega, do tega, da je bilo tle, ne vem, 30 plus stopinj in v bistvu vse vmes. Edino, kar še nisem, upam, tudi ne bom udežil. Tako da je zdaj kar malo čuden, ja. Ker smo sredi zime, oziroma pač proti koncu zime, no. Ampak, ker pogledam na Komarčem, kjer nobenega snega. Ampak mislim, da po 49 serpentini se bo pa že sneg začel. Je pa tale pot, po kateri se vzpenjam, to je stara vojaška pot iz prve svetovne vojne. Planina za krajem, kjer stoji Koča pod Bogatinom, je pa največja, je bila v prvi svetovni vojni največja oskrbovalna zaledna postaja Avstro-Ogrske vojske. In Koča pod Bogatinom, to, kar je danes Koča pod Bogatinom, je bila včasih bolnišnica oziroma bolnica, samo da je bila 2-krat večja. Na stavbah pa to vam bom višji povedal gor, na planine kraju, ampak tale pot je bila pa, se tudi zato reče mulatera, ker so z mulom gor pa s konji vozili robo. Pol kasneje, malo kasneje v vojni, so pa tudi žičnice naredili, najprej kele gor do Komne, oziroma do planine na kraju, pa tudi do Bogatinskega sedla.
ki ga bomo pa tudi spoznali v teh 3 dneh. Tole gor je Pršivc. Smo šli jesen z Janezom, nas je peljal po eni res fantastični lovski potki gor. Dal tisti video desno, drugače to je pa Komarča. In tukaj čez je pa potem dolina Triglavskih jezer. Tle zelo 5 minut, 10 minut od Komarče, od vrha Komarče je tudi že prvo Triglavskih jezer, Črno jezero. Ja, in če hočete krožne ture delati, pa greste na Komno, vam svetujem, da greste čez Komarčo gor. Če radi bolj strmo hodite, če vam ni problem strm spust, pol čez Komarčo dol, rač pa gor, pa se potem za Komno zavije, pridete na Komno in tlele dol. Če pa daljši krog, če me to premalo, greste pa lahko do Odvojnega jezera, pa pol tam proti Komni, pa tlele dol. Seveda imam za vas tudi tretjo varianto, greste tlele gor, pa potem greste proti Voglu in se dol spustite mimo Dolančevega vikenda v sotesko Ukanške Suhe in se potem gor nazaj na izhodišče povzpnete kakšnih 20 minut verjetno pa urce gor do Savice. Zdaj se pa počasi začenja že sneg, ampak zelo počasi. Samo še 2 oziroma 3. Evo ga, pa smo tle. Zdaj pa se začnemo pomikati proti planoti Komna. Tukaj pa zdaj pričakujem, da se bo snežna odeja kar lepo udebelila. Prihajamo v drug svet. Naravno zatočišče. Čez par 10 metrov vam pokažem tamle gor kočo Dom na Komni. Tole pa prvič vidim v živo, da se pele. Brezna ob poti nas opominja, da smo v kraškem svetu. Špela je bila tle. So pa tukaj se pa začnejo tele pogledi na južne bohinjske vršace. Kaj pravite? Prvo razpoti danes, desno bi lahko šli proti Črnemu jezeru, ampak vidim, da še noben ni hodil, naravnost pa Komna. Par korakov naprej, pa novo razpotje, desno proti Triglavskim jezerom, pa proti Koči na Bogatinu, po bližnjici, mi gremo pa še mimo Komne. Tole pa še pogled proti dolini Triglavskih jezer. Se pogledajte, res krasen, ampak snega ni pa nič. Dobrodošli na Komni. Gremo kjer na teraso, pa malo razgleda. Ja, pa se je vsem pokazalo jezero. Zadnje pa stol za kuliso. Tole pa še pogled prek grebena južnih bohinjskih gora. Tale temna stena pa si lahko predstavljate, kako lepo gre. Moram malo majico posušiti. Pa prav vesel sem, da sem tale hrbtnik dol dal. Malo sem tlele še poklepetal. Ugotovil, da imam en obroček polomljen, tako da imam zdajle moram pogruntati, kako bom to zrihtal, ker brez obročka je pa v celem snegu kar, v bistvu je, kot bi bil brez palca, ne. Tako da moram tamle pod Bogatinom ali nekaj za selotejpati, ali pa ne vem, kaj bom naredil.
Mislim, da je pa letos prvič, da sem pozimi gor, da so teli borovci tako res zunaj. Lanskrat se je bilo malo snega, ampak vsaj približno so bili poležani s snegom. Medtem ko med korono smo semle gor gazali, je bilo seveda zaprt gor, ampak takrat je bilo pa 3,5 metra snega tle gor. Zdaj ga je pa mogoče pol metra. Tukaj z desne bi prišel, če bi šel po uni bližnjici, no pa do Koče pod Bogatino še slabih 10 minut. Dobrodošli na planini na kraju. Tlele preberem še enkrat tole tablo, sem že malo pozabil, da bom pol lahko manj pametval. Ja, se ni ne vem koliko informacij nekje, no, v bistvu sem mislil samo koliko je bilo stavb, sem mislil, da jih je bilo 27, piše, da je bilo pa 20 zidanih in pa lesenih stavb, od tega danes mislim, da so 2 še originalne, ali pa 3 mogoče. Tale piramida je spomenik umrlim vojakom. Gremo pa kar do Koče. Takole, kar pa sem sicer dal gor, bomo videli, koliko mi bojo prav pršali, ampak če sem jih že nosil, jih bom vsaj malo tudi na noge dal, če sem jih prinesel gor. Drugače pa dele noter v skrbnika, sta 2 mlad par, ful simpatična. Je pa tudi tle, so difovci tle gor, tle so s turnimi smučkami sicer šli en krog, po mojem, da bi znal srečati. V glavnem, moj cilj je Kal, ja, pa noter mi še en gospod, tole smo dale, upam, da ima vsaj delno popravili, je imel vezice s sabo in mi je 2 dal, oziroma jaz sem 2 sem porabil, pa upam, da bo kaj pomagalno. Tako, nič, zdaj pa proti Kalu pičim. Tukaj je res fantastično lepo. Drugače pa noter v Koči so slike iz časa prve svetovne vojne in lahko vidite, koliko je bilo takrat snega. Tukaj mislim, da je bilo 7 metrov snega. Ne vem zdaj, kjer let je bil, ampak verjetno 15, 16 ali pa 17. Res 7 metrov snega je bilo po zimi. Ne moč verjeti. Tole so pa vratca. Tamle najvišji gor, to je pa Kal. Še pogled nazaj. Drugače tisti, ki ne poznate razmer v visokogorju, kako izgleda pozimi, tle na primer na Komni, to, kar se vidi teh borovcev, pa tega, če vsaj približno snega, tega ni nič, se pravi vse zalit. Prav tle okoli vsaj, rečemo, v tem času mogli biti vsaj 2,5 metra snega, če ne več, ga je pa tako, kot sem rekel, na mene pol metrčka. Da bomo tudi videli, kako na Kal gor, ker ponavadi pozimi greš, pač kjer ti je volja, kjer se ti zdi. Zdaj pa so borovci ven, pa ne gre glih tako. Drugače pa tale del Komne, se pravi tale dolina, pa tukaj se imenuje Lepa Komna. Verjemite, da ne za brez veze. Bomo šli pa kmalu tudi mimo točke Mrzla Komna, kjer je pa najhladnejša točka v Sloveniji. So leta, mislim, 2008 zmerali -49 stopinj. Kot rečeno, tole je Kal, tole gor. Tamle pa pol Laževica. In na drugi strani je
Krnsko jezero. Tukaj je pa točka Mrzla Komna. Gremo dol pogledati, ajde. Tukaj je včasih nekaj pisal na tej tabli, zdaj pa se ne vidi več. Pa tako sem rekel, -49 je bilo, mislim 2009 ali pa 2008. Če se sprašujete, kako da je lahko tle toliko mrzlo, v teh mraziščih, tukaj je kotanja, ki nima izhoda, zrak tle nima izhoda ven, in se tukaj v kotanji se mrzel zrak noter zadržuje in ponoči pač toliko mraz rata. Tako da, če boste kdaj spali po hribih ali pa kje, ne v kotanji spati, ampak nekje v zavetju višji, vsaj malo ven z kotanje, da nisi na tem mrazišču, ker zna biti tle tudi poleti, zna biti tle minus. Evo ga Kal. Tukaj sva se pa poleti oziroma jesen z Martino dobila na moji 3-dnevni turi, pa sva šla pol proti Prehodavcem. Sem pa do Možica prišel. Ali pa kar malo, verjetno je kar sneženi mož. In pa jaz tle desno udaril, pa kele gor. Malce pred klancem. Danes imam pa fige kar doma pakirane. Sem jih 5 kil kupil pa zapakiral kar. Se splača. Na en kucer sem se pospel, da malo preverim situacijo. In bom kar kele nočal, pa pol proti vrhu. Bom pa videl, kaj bo tam gor. Še malo pogledal v drugo stran. Vroče je pa kar pri norcih. Da pa tam dol se vidi že Rodica, pa greben proti Črni prsti. Kaj pa to, Tole pa zdaj težko pomislim, da je kakšen boljši kondicijski trening. To pa krpanje v celem snegu. Temu se pa reče navigacija, Sem na pot prišel. Tukaj pa je zdaj vsaj približen zalit. Zdaj pa je že skoraj na dosegu roke, Takole pa nazaj. Karkoli bi človek rekel, Zdaj se pa še proti Trenti odpira. Pogled. Kakšen pogled, Itak je pa na Bovškem pa še manj snega, Oziroma se višji začne. Tole je Kanin. Ja, tlele ne bo šlo gor, Tako da moram malo bolj desno. Pa bom tam probal nekje teren najdeti. Kar plen tlele parkiral, idemo pa v klanec. Na tem lekalu sem bil že 2-3, mislim, da pa 2 pozimi.
In vem, da je treba iti zdaj okoli njega, pa si ga z leve strani napade. To je to. Po mojem šel malo tamle, malo bolj levo, pa skozi rušje proti vrhu. Tukaj zdaj malo se razgledujem, kje je bilo najlažje gor in po mojem kar tlele šel. Pa malo desno pa je. Dobrodošli na Kalu, 2001 meter visokemu vrhu. Tale ostanek železa je pa ostanek po mojem menega kamna. Tukaj je šla sigurno Rapalska meja čez, kele v smeri Triglav, samo da palce odložim. Triglav, dolina Triglavskih jezer, to je veliko špiče. Tole je po mojem Plaski Vogu, zadnji je Travniška dolina, tistole je tamle po mojem Travnik. Zadej, tole tudi, raje ne bom ugibal, ampak po mojem da je Jalovec, no. Po obliki preko Jalovec, pol, tole je Bavški Grintovec, tam je Italija in Montaž pa to, tole pol Kaninsko pogorje, ta prvi je Rombon, pa je ta Hudi Vršič pa to, pa Prestrelnik, zadnji je Kanin, Kanin, Karin je pa tamle, ja, lepoca. Ko se morje vidi, noro, hotel reči besedo na F. Mahavšček oziroma Bogatin Mahavšček, pol je Tolminski kuk, Zeleni vrh, pa Podrta gora, smučišče v Vogu, tlele Rudica, zadnji je Črna prst, pa pol tukaj po mojem da Možic pa to, tisti so pa je pa Ratitovec. Evo šel proti Kamniškim Alpam, pa smo krog naredili. Čeprav je tlele fantastično lepo, ampak se že čuti, ura je 2 popoldne in sonček nima več te moči. Tako da počasi odhajam dol, seveda to je pa selfie z vrha proti Triglavu. Pa pojmo, kje bo šlo pa verjetno porit. Kakšen pogled, a? Tamle dol so pa že krplji. Sem razmišljal, če sploh krplje gor dati, pa jih imam raje na nogi, pa na hrbtniku, pa verjetno bo tudi malo lažje, no.
Dol gre pa kar raketa. Zdaj pa plan nekje nazaj, kjer sem prišel, ampak da grem levo, v bistvu proti, rečemo, Triglavskim jezerom, do markirane poti, pa desno nazaj proti Koči pod Bogatinom. Upam, da tle gre dol. Gleda kar v redu. Gor na vrh sem malo jedel, sem samo ene 3 banane pojedel in takoj telo pove, da bi še. Tako da še ena pauza za datle. Tukaj spet vroče ratalo, da sem mogel dati gamaše dol. Seveda sem se vmes že slekel. Tlele namaz bi hodil, kjer hočem, moram po poti. Seveda, zato ker je tako malo snega. Tle me pa zgleda en pojedino. Ampak vroče je pa kot v pečici. Mi je kar žal, da sem prej rekel, da sonce že zgublja moč. Da vidimo, kje smo. Na Komniki. Tle mislim, da že razpot je tle naprej malo. Evo ga, pa sem na markirani poti iz Koče pod Bogatinom, Triglavskim jezerom. Pišuka. Urca pa pol. No, tole je pa Zeljnarca, ta mala, pa naprej velika, pa naprej dolina Triglavskih jezer. Še en pogled nazaj. Kako je neverjetno. Takole sploh si ne moreš misliti, začetek marca v hribih, zdaj sem na 1600 metrov, cel dan sem že v kratkih rokavih, vroče mi je. Še dobro, da imam tele lenjave hlače, da se lufta pa da s to paro propustne, ne da bi švicel, da mi bi od jajc tekale. Prav super je. Tele oznake poznamo, ne, pa tistele tamle naprej. To je za turne smučarje. Že dolgo nisem nič povedal glede markacije, ne. Pa glede na to, da je veliko novih gledalcev, jih bi znalo zanimati. Se pravi, to je markacija, ki se reče, takole bo, Knafljeva markacija. Se pravi, to se samo v Sloveniji uporablja in na področju bivše Jugoslavije, ki so po nam podedovali. Velikost markacije uradno naj bi bila med 8 pa 10 centimetrov. To naj bi bilo 1/4, polovica 1/4. Se pravi, če markacija 10 centimetrov, mora biti to 2,5, 5, 2,5. Okej? Markacije najdete samo na markiranih oziroma označenih poteh, ki jih pa delimo na enostavne oziroma lahke, delno zahtevne, zahtevne, pa zelo zahtevne. To je to, gremo naprej. Tam v daljavi se že vidi dom na Komni, Koča pod Bogatinom je pa nekaj v tej smeri. Komna naravnost, pol ure, enako Koča pod Bogatinom, kele gor. Tukaj imam pa zdaj kar nekaj telovadbe. Še samo ene 3 peš čez, pa je veliko vej pa tega, pa čez pot. In strple je kar zabavno. Tole pa je proti soncu. No, tole sem pa cel pohod že čakal, da bom pod sabo zagledal Kočo pod Bogatinom. Ampak bo treba zgleda še sekundo ali pa 2 čakati. Evo, spodaj Koča. Pa še te zadnjič tale razgled, ki smo se ga danes kar naužili. Moj krog zaključen. Zdaj pa nekaj pojesti, stuširati, pa zaključek narediti.
Yeah. Evo je Bogatinska plaža. Zdaj je sonček sicer zašel, ampak prav neverjetno toplo je še. Je pa res, da sem glih iz Potuša, ko je pasale. Čist sem bil slan. Ja, tura je vrhunska, spet. Ne vem, kaj drugega reči, tole res. Če hočete zimo prijeti uživati, pol tlele na Komno in tukaj ture okoli, imate lažje, težje, daljše, krajše in se res lahko uživate. No. Saj jaz. V glavnem, tura nič prav hudo zahtevna, je pa fejst, če veš, kam greš. Da si bil na primer tle že poleti ali pa že prej. Pa tudi dobro je, če malo znaš razmere precentno. To. Drugače pa fizično pa kar zahtevna, na koncu mi je že malo vlekel. Super je bilo, da sem si spraznil nahrbtnik, ker s tistim težkim nahrbtnikom pa ne vem, pač bi se še bolj matral. To, sem še kaj pozabil povedati? Mislim, da ne. Saj sem vmes že veliko povedal. Kljub temu, da zima ni ne vem kakšna, se da malo jo zarep ujeti pa malo v snegu uživati. Tako da, to je to za danes. Jaz verjamem, da ste uživali. In jaz vem, da sem, no, in jutri bom spet. Tako da se vidimo v naslednjem videu in imejte lep dan še naprej. Čau, pa radi se imejte, lepo se imejte, pejte v naravo, pa uživajte. Čau!